Nova pridobitev v kraju predvsem veliko pomeni za senovško šolo. Ukrepili bomo vse te dejavnosti, od skoka v daljino do teka in tudi meta vorteksa ali meta krogle, ker tu so pogoji odlični. Poleg šole bodo športni center uporabljali tudi društva in klubi, ki jih je v kraju blizu 10. Tako da pričakujemo, da bo to neko središče krajanov in stičišče vseh krajanov v razvedrilu in popodanskem oddihu. Svojo atletsko šolo bo svoj pečat na novem športnem objektu pustil tudi jaz, Primož Kozmus. Jaz sem svoj interes pač vidim v tem, da bi proizvajal tudi talente, torej metalce, potem tisto pač res vrhunske. Ne. Torej si želim zbrati talente na eno malo skupino in z njimi delati. V občini tako zdaj pričakujejo dodaten razvoj atletike. Že zaradi tega, ker se s pomočjo takega objekta ustvarja novi kadri, se pravi mlade, zainteresiramo za tak šport, za atletiko, seveda predvsem. In to je tisto pravzaprav nam osnovni namen, čemu bi ta objekt namenjen. Kompleks, ki se razprostira na 11.000 kvadratnih metrih površine, so zgradili v približno enem letu. Posebnost tega štadiona je to, da je zelo lično in narejen, ne, v tak poseben prostor umeščen in urejen in na ta način, da bo ga ogromno mladih ljudi lahko uporabljali. Naložba je stala 950 tisočakov, večino je prispevala občina Krško, nekaj sredstev pa so pridobili iz drugih virov.